Zdaje. Rok fronta je konec. No na tem koncu pa stoji nažalost še objava nekega drugega konca. Umrl je po svoji izbiri Tomaž Hostnik, glas in človek v uniformi na sceni Laibacha. Naslednji njegovi verzi morda govorijo, da je bil še tudi kaj drugega. Od kdaj, sinovi resnice, ste bratje noči? Kaj roke vaše skrvijo rdeči? Eksplozija v noči je roža gorja, opravičiti z njo se ničesar ne da. Razbiti mogoče oltarja ni oltarja laži, ki oblike množi. Brezmadežna slika, brezbolne luči, edina zavetja srhljivih noči. Otroci duha smo in bratje moči, katere obljuba se ne izvrši. Smo črni duhovi od tega sveta, opevamo noro hodobo gorja. Razlaga je bič in ti krvaviš. Postotič razbite zrcava sveta, vaš trud je za manj. Presegli smo noč, naš dolg je poplačan in naša je luč.